Ja, tako v zmagah kot v porazih je Gregor Opret. Na eni strani veliko veselje Mariborčanov, na drugi strani verjetno veliko razočaranje. Ja, res je. Enostavno težko je karkoli povedati. Sezona je bila res dolga, polna vzponov in padcev. Prišli smo v finale na koncu, bili smo v priložnosti, da vzamemo naslov. Vodili z 2-0 v zmagah, pa imeli na praktično vseh treh naslednjih tekmah svoje priložnosti, ki pa jih nažalost nekako nismo uspeli izkoristiti. Maribor pa je res vsako našo najmanjšo napako hitro kaznoval, z res fanatično borbo nekako so uspeli nadoknaditi marsikaj in ja, res veliko razočaranje za nas, ampak čestitke Mariboru. Morda samo kratka analiza, je možno, da je ekipni duh prevladal nad individualno vašo kvaliteto? Težko je reči. Maribor ima oboje. Imajo ekipni duh in imajo vrhunske posameznike, tako da tukaj je težko govoriti, da so si mogoče bolj želeli ali karkoli. Na današnji tekmi smo pokazali tudi mi, da nam ni vseeno, da smo se borili res z vsem, kar imamo, ampak enostavno zmanjkalo nam je tistih nekaj malenkosti. Imeli smo tudi v petem setu lepo vodstvo, pa ga zapravili in težko je. Ne bi rekel, da mi nimamo ekipnega duha, ampak enostavno je bil Maribor danes boljši. Lepa hvala, Gregor Obret. Toliko z moje strani. Boris, izvoli. Tako je, Matija Pleško, ni enostavno po takem porazu pred mikrofon, verjamem. Imeli ste 2-0 v zmagah v finalni seriji, ampak serija se igra do tretje zmage. Drži. In tudi samo prvenstvo, v katerem smo imeli veliko težav, je tudi težko delo proti Kamniku po finalu. Se mi zdi, da se je zlomilo tretjo tekmo tu, v Urani Tabor. Pa potem sploh četrto tekmo v dvorani Tivoli, kjer lahko rečem, da smo imeli kontrolo na tekmo, ampak smo padli neke črne luknje, pomoči tudi malo smole, v katere nismo potem ven znali splezati in smo četrto tekmo zgubili. Danes je pa bilo tako, pač prava zadeva, prava atmosfera, prava volja, vse je bilo ok, edin ena tekma, da te odloči. Nikoli ne veš. In tako se je tudi razpletlo v taj break, ko smo dobro začeli. Ampak enostavno nismo znali ali pa bili sposobni ustaviti 2 posameznika, se pravi 2 igralca mariborske ekipe in na koncu to prevaga. Za klub kot je ACH Volej zagotovo neuspeh glede na serijo naslovov prvakov. Kako gledate naprej? Za mene je neuspeh. Tudi za klub seveda. Tudi za vse igralce. Imeti primat toliko časa v državi, pa ga potem spustiti, ni lahka zadeva, ampak zdaj ni kaj za nazaj gledati. Pa jokat, pošteno smo zgubili in na igrišču, kar mi je bilo meni izrednega pomena, da se ni to dogajalo, ni kje za zelenim mizem in tako naprej. Dobili smo priložnost, ki pa je nismo izkoristili. Verjetno določene spremembe v ACH Volju, sem prepričan in prav je tako. In naprej pa za kakšne večje podrobne analize, kako in kaj, je pa pošteno, da najprej sezono zaključimo, ker pred nami še slovenski pokal, potrebno je resno oddelati, odigrati do konca in potem pa ni problema za kakšne podrobnejše analize. Hvala, Matija Pleško, fer in športni poraženec danes in veliko sreče tudi v pokalnem tekmovanju. Hvala lepo. Tako, mislim, da pa je to. Boris, zaključna beseda je tvoja.